Spoštovani predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, spoštovana predsednica Zveze prijateljev mladine Slovenije Darja Groznik, spoštovani vsi prisotni. Iskrena hvala za podeljeno zahvalo. V imenu članov Komisije za delo zgodovinskih krožkov pri Zveze prijateljev mladine Slovenije jo sprejemam z velikim veseljem in predvsem ponosom. Nam, članom komisije, je v veliko zadovoljstvo in čast, da lahko v komisiji pod okriljem te organizacije in z delovno podporo njihovih strokovnih delavcev ter vodstva delujemo v programu mladih raziskovalcev zgodovine. Gre namreč za prostovoljno sodelovanje več generacij zgodovinarjev in strokovnjakov drugih profilov, ki se je začelo pred več kot 55 leti na pobudo Matije Žgajnarja, ki je danes z nami in ki ga v imenu vseh še posebej toplo pozdravljam. Komisija v ta program vlaga veliko svojega znanja, energije, izkušenj in strokovnih povezav. Izbira in določa raziskovalne vsebine, pripravlja strokovne seminarje ter bere in ocenjuje naloge. Zelo dobro se zaveda pomena tega programa, ki sicer ni humanitarne narave, deluje pa z mladimi na izobraževalnem in raziskovalnem področju. Zato njeni člani že dolgo, vsakoletno ustrajamo pri njem, ga poskušamo razvijati in posodabljati. Vaše priznanje nas bo k temu zagotovo še bolj spodbudilo. Letos se je izkazalo, da se je tradicija kontinuiranega raziskovalnega dela vseh teh letih usidrala med člane komisije, mentorje in mlade zgodovinarje in da ima zmagujočo miselnost. Kljub specifičnim epidemiološkim razmeram ter šolanju in delu nadaljavo je nastalo 15 raziskovalnih nalog. Dragi mladi raziskovalci, v raziskovalne naloge, ki so posvečene 30. obletnici osamosvajanja Slovenije in dogajanjem v vašem kraju, ste svojimi mentori vložili veliko svojega napora in prostega časa ter obilo dobre volje. Pridobili ste nove izkušnje in nove spoznanja in nova vedenja, kar je predsednik še posebej poudaril. To ni samo znanje o osamosvojitveni vojni in tudi nekdo so bili mogoče posamezniki in razmere. Te razmere so dale temelje razvoju naše domovine, v njej odraščate. Tisto, kar ste še najbolj pridobili, so po mojem mnenju delovne izkušnje in poznanstva, ki vam bodo še kako prav prišle v vašem nadaljnem izobraževanju in soustvarjanju naše družbe. Na vse pa sta pomembna vaše zadovoljstvo in zavest, da ste dosegli zastavljeni raziskovalni cilj. Ta cilj ni bil sam po sebi umeven in zavedati se morate, da ga ne doseže vsakdo. Vi ste ga. Zato vam v imenu vseh članov komisije iskreno čestitam. Danes pa vam želim, da ta vaš dan uživate. Hvala lepa.